Dober dan, drage članice in člani. Skeptiki so rekli, da ne vejo, če bo tabor danes uspel zaradi vremena, ampak poglejte to množico in mislim, da je to najboljši odgovor, kako živa je Nova Slovenija. Hvala lepa, da ste danes prišli na ta tabor. Dajmo malo pokazati, da vas slišimo. Kje ste Prekmurci? Malo zaploskajte. Kje ste Gorenci? Pa Notranci? Štajerci? Mislim, da vemo, kjera regija je zmagala. Tako da čestitke Štajerci, bravo. Spoštovani župan, župnik, dragi moji kolegi, vsi, ki ste se nam danes pridružili na tem taboru, dobrodošli. Hvala lepa tudi ekipi Nove Slovenije, tako na glavnem tajništvu, kot tudi v lokalnem odboru, ki ste pripravili ta tabor. To je posebno garanje, zato da se danes lahko vsi skupaj veselimo, se bodrimo in z veseljem pričakujemo prihodne dni, ki nas čakajo. A ste slišali, da je Golobova vlada menda praznovala drugo obletnico. In predsednik vlade pravi, da imamo drugo Švico in da smo šampioni. A res? Bi morda predsedniku vlade priporočali, da gre več na teren, da je več med ljudmi, da je več med gospodarstvom, da bo lahko bolj iz terena, ne od odzgoraj na vzdol, od spodaj na vzgor, čutil, če je Slovenija res druga Švica in če je res šampion. A veste, kaj moramo mi reči? Mi moramo čestitati ljudem za potrpežljivost in čestitati moramo gospodarstvu za vztrajnost, da dosegajo take rezultate kljub Golobovi vladi. To je dosežek. Golobova vlada je vlada prepovedi, je vlada novih birokratskih omejitev in je vlada novih davkov. To so njihovi rezultati. Ampak hvala Bogu, imamo tukaj Novo Slovenijo in imamo trdne in pripadne člane, ki znajo povedati, ki znajo po mizi udrati takrat, ko je najbolj potrebno. In zato bi se vam rad na tem mestu zahvalil za vaše številne podpise v akciji Drv ne damo. Uspelo nam je. Zaradi vaših podpisov, zaradi vaše podpore je vlada, hvala Bogu, to norost ustavila in danes tega ni v zakonu. Ampak verjemite mi, če ne bi bilo vas, če ne bi bilo vaših podpisov, bi naslednji mesec, to je s 1. julijem, že prepovedali kurjenje na drva. Norost, kakršni še nismo bili priča in to samo zaradi nekih parol, namesto da bi se prizadevali, da se izboljša tehnologija, je najboljš, da se to kar prepove. Nekaj podobnega, kot je vlada naredila v primeru štempljanja, ga poznate. Zaradi dveh primerov se danes štempljajo vsi, žalostno. Torej, jasno je treba povedati, da si še enega mandata leve vlade ne moramo več privoščiti. Še en mandat leve vlade bi uničil to prelepo Slovenijo. Zato je ključno, da bo prišlo do predčasnih volitev ali pa, če bomo trpeli vse do leta 2026, da tam pride do sprememb. In Nova Slovenija bo del teh sprememb. Računajte na Novo Slovenijo. Ampak še pred tem nas čaka še ena vmesna postaja, to pa so evropske volitve, ki se začnejo, ne boste verjeli, že v torek se v Sloveniji začnejo evropske volitve. Torek, sreda, četrtek in potem še finale v nedeljo. In Evropa je pred prelomnimi odločitvami. Marsikdo se tega zaveda, marsikdo pa še ne. In naša dolžnost je, da pomagamo razumeti usodnost sedanjega časa in usodnost za Evropo, ki je še vedno
pred hudimi preizkušnjami, imamo vojno na evropskih tleh, smo sredi ekonomske bitke med Kitajsko in Ameriko, kjer je morda Evropa nekoliko izgubljena, predvsem pa spremljamo kulturno in vrednotno dekadenco Evrope. In tukaj, na teh točkah, bo potrebno obrniti kurs. Tukaj so nujno potrebne spremembe. Eden izmed osnovnih učetov Evropske unije, Robert Schuman, je rekel, Evropa bo krščanska ali pa je ne bo. Prav je imel. Veste zakaj? Zaradi tega, ker je krščanska Evropa tolerantna. Krščanska Evropa spoštuje človekove pravice. Zdaj si pa v svojih mislih naslikajte države, ki niso take. Tam ne vidimo toliko tolerantnosti, tam ne vidimo spoštovanja človekovih pravic. In zato bo potrebno iti izven ugodja politične korektnosti in jasno povedati, da Evropa bo krščanska ali pa je ne bo več. In mi smo tisti prvi poklicani, da se borimo za vrednote, na katerih je zrasla naša Evropska unija. Vidimo lahko, kam pelje, če smo tiho in če se jasno ne postavimo za svoje vrednote. Samo spomnite se Eurovizije. Tam ste lahko v svojem bistvu videli, kaj je to evropska dekadenca. Vse manjšine v Evropi imajo vse pravice in prav je tako. Ampak naj prosim ne prepričujejo in naj ne nadlegujejo nas večino, da moramo živeti na njihov način. Na njihov način. Ne, mi želimo živeti na evropski način. In tudi vsem tistim, ki prihajajo k nam, jasno sporočamo, da so se dolžni prilagoditi našemu načinu življenja in našim običajem in ne obratno. Mi se v naši hiši ne smemo znajti kot tujci. Ne smemo se nekega jutra prebuditi in ugotoviti, da praktično to ni več naša hiša. In zato Nova Slovenija zagovarja pri migracijah tako imenovani avstralski model, ki je zelo preprost, kar pomeni, da je vstop v Evropsko unijo mogoč samo na legalen način. Če prideš v Evropo ilegalno, te vrnemo nazaj, odkoder si prišel, striktno in jasno, brez kakršnega koli vikarjanja. Kdorkoli nam je pripravljen v Evropi pomagati, od njega upravičeno pričakujemo, da bo najprej sam spoštoval zakone. To pomeni, da bo prišel v to Evropsko unijo na legalen način, da nam bo pomagal, da bo pomagal soustvarjati to našo družbo, da bo delal, skratka, da bo skupaj z nami oblikoval evropsko prihodnost. Vsi ti so dobrodošli. Kdorkoli pa Evropsko unijo prihaja za to, da bi izkoriščil naše socialne sisteme, hvala lepa, nasvidenje. Pri zelenem prehodu, o katerem je bilo ogromno govora v zadnjih letih, je treba iskreno in pošteno povedati, da seveda izpusti CO2-ja segrevajo naš planet. In da če želimo rešiti naš planet, potem moramo izmanjšati izpuste CO2-ja. Ampak tega se ne da narediti s parolami, ampak zgolj s konkretnimi dejanji. In če kaj, potem smo v zadnjih 5 letih spremljali levičarje s Timmermansom na čelu, kjer so veliko govorili, imeli krasne parole, ni pa bilo konkretnih rezultatov. Zato se Nova Slovenija zavzema za izgradnjo jedrske elektrarne drugega bloka in za masivno grajenje hidroelektrarn, ker smo prepričani, da lahko samo s hidroelektrarnami in z jedrsko energijo zmanjšamo izpuste CO2-ja. Medtem ko, če bomo stavili na Golobove solarne panele, preplavili celotno Slovenijo,
S tem seveda Slovenije in ne sveta ne bomo rešili, ker sonce enkrat sveti, drugič pa ne sveti. In zato si želimo, da namesto všečnih besed, lepih parol, pridemo do konkretnih dejanj. In tukaj Nova Slovenija glasno in jasno podpira jedrsko in hidroenergijo. Evropa bo močna toliko, kot bo močno njeno gospodarstvo. Zato je ključno, da se Evropa v naslednjih letih osredotoči na bistvo, ne pa da se ukvarja z otrobi in nebistvenimi zadevami. Naj se neha ukvarjati z primerno ukrivljenostjo banan, ampak naj se raje ukvarja s tem, kako bo povečala konkurenčnost naše Evropske unije, zato da bomo lahko uspešni v bitki z Ameriko in s Kitajsko. To je tista ključna stvar, ki jo Evropa potrebuje, kajti le močno gospodarstvo bo ustvarilo podlago za razcvet tudi na vseh ostalih področjih. In ob temu je potrebno dodati tudi, da more evropski kmet preživeti, da se more evropskemu kmetu splačati kmetovati. To je ključna stvar, če želimo jesti zdravo in kvalitetno hrano. In tukaj ne morem mimo tega, da ne bi omenil, da je Golobova vlada znova prevarala slovenske kmete. Obljubila jim je, da bo znižala oziroma odpravila obdavčitev subvencij za OMD. V tej zadnjih tako imenovanih davčnih popravkih tega ni. Torej, gospod Golob, od besed k dejanjem čim prej. Drage kolegice in kolegi, smo en teden pred volitvami. Rad bi z vami delil samo nekaj ključnih misli, ki bodo zelo pomembne v prihodnjih dnevih. V teh dnevih, ki so pred nami, bodo številne manipulacije. Prepričevali vas bodo v eno ali v drugo smer. Ampak ključna stvar, ki se jo moramo zavedati na teh evropskih volitvah, je naslednja. Ne poslušajmo, kaj pravijo ankete. Imamo v zadnjih dveh, treh dnevih tri različne ankete. Anketa Parsifala pravi, da bomo dobili dva evropska poslanca. Anketa Mediane pravi, da bomo dobili enega. Anketa Nina Medije pravi, da se menda borimo za enega. Lejte, nismo od včeraj. Če kaj, potem vemo, da ankete so eno. Ključna in najbolj pomembna anketa pa so volitve. In štejejo samo tisti, ki se teh volitev udeležijo. Zato v tem zadnjem tednu resnično naredimo vse, kar je v naši moči, da pokličemo, ne nazadnje tudi prosimo svoje znance in prijatelje, da gredo na evropskih volitve, da gredo na evropske volitve in da glas oddajo za Novo Slovenijo. To je tista ključna stvar, ki bo naredila razliko in zaradi katerega se nam nedelje 9. junija ni potrebno bati. Jaz sem prepričan v zelo dober rezultat Nove Slovenije. Verjemite mi, da je Nova Slovenija na pragu dveh mandatov, da marsikomu to ni všeč, ampak če kaj, potem je naša velika, velika prednost ta, da imamo trden teren, da imamo vestne, motivirane člane, ki bodo v zadnjem tednu zagotovo oddelali svoj del. Poleg tega pa imamo 9 kandidatov, ki garajo na terenu. Vprašajte se, katera druga stranka ima še toliko motiviranih kandidatov, ki dan za dnem križarijo po Sloveniji in razsvetljujejo Slovenijo o tem, kakšna bi morala biti Evropska unija in kaj za to lahko naredi tudi Nova Slovenija. Zato bo najboljši odgovor na vse manipulacije naslednjega tedna, da se mirno odpravimo na volišče in da svoj glas oddamo za Novo Slovenijo. Ker prav glas za Novo Slovenijo, prav mandat Nove Slovenije je ključen za zmago desne sredine na teh evropskih volitvah. Danes iz tega mesta lahko že iskreno čestitam našim kolegom v SDS za prepričljivo zmago, za njihove 4 mandate, ampak v tu dalje je naloga naša. Mi moramo predelati še enega ali dva mandata za to, da se bo 9. junija desna sredina lahko veselila.
Nač, moram tudi to priliko izkoristiti. Med nami je tudi Janez Vasle, ki je praznoval 80 let. Prejšnji teden sem ga klical, pa se mi ni javljal na telefon. Tako da, Janez Vasle, če si tukaj, vstan, da ti čestitamo. Kje si? Evo ga, naš nekdani poslanc, 80-letnik. Dobro zgleda. Vse najboljše, Janez, Bog te živi. Dragi moji, še enkrat hvala lepa. Spremembe se začenjajo pri nas doma. Spremembe se začenjajo z našo motivacijo, da gremo in oddamo svoj glas. Pripričan sem, da bo Nova Slovenija 9. junija presenečenje, ne zaradi nas, ampak zaradi vas. Srečno in Bog vas živi.